biti Eisenbichler četrti Sato, Pavlovčič na 12. mestu. Ampak je še ena zanimivost, recimo Herald je bil diskvalificiran zato, ker mu je potekel štartni čas, se pravi, šel je v rdečo. Se pravi, trener ga je predolgo držal, ker je čakal, da mu veter naj bi prišel. Žila, Poljak, tudi on izvrsten, kot je bilo pričakovati, tekmovalec, ki je domačin iz Visle, letos dvakrat tretji na poletnem Grand Prixu, 125 metrov in pol, tudi on je seveda zanesljivo v finalni seriji. Žila, ki prav tako lovi svojo šele tretjo zmago v svetovnem pokalu pri že skoraj 34 letih. Na petem